Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno soustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Življenje je lahko zabava ali izziv. Preizkuša nas in je polno pustolovščin. Vedno znova nas preseneča in ima odličen okus. Radenska bezek. S preprosto potezo do še več interneta. Prenovljeni mobilni paketi Dostopni zdaj navdušujejo s kar do 100 GB prenosa podatkov doma. Po enotni akcijski ceni le 19,99 evra do enega leta ob nakupu mobitela. Tudi vrhunskega iPhone 10 po posebni akcijski ceni. Telekom Slovenije. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Ilka priporoča Ford Kugo, sedaj že za 21 990 evrov. S Ford bonom za financiranje Ford Credit. Na prva izbira Picasso. Lovenjak v dvor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo ovoro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Si zasluži našo pozornost. Zdravstveno zavarovanje tudi. Sedaj z dostopom do specialista najkasneje v 10 dneh. S takojšnjim dostopom do ambulantne fizioterapije in brez čakalnih vrst. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Generalni pokrovitelj oddaje je Zavarovalnica Sava. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, naš današnji gost je dolgoletni novinar in urednik nacionalne televizije, danes upokojenec Lado Ambrožič. Lado, pozdravljen. Pozdravljen. Seveda moramo spet začeti z enim pojasnilom. Nekulturno bi bilo, da se mi dva vikava. Glede na množico let. Do zdaj sva se tikala. Ja, glede na množico let, ki sva jih prebila v enakem poklicu, torej kot kolega.
In zato pač naj razumejo gledalci, da bova pogovor v tem tonu tikanja, kar še zmeraj ne pomeni, da se ne bova naprej spoštovala, kot so se do zdaj. Lado, prvo, da te vprašam tako, kako je z upokojenskimi leti? Vem, da tenis igraš. Misliš, če jih imam dovolj? Ne, kako je živeti v tem vzdušju? Ja, dobro, zdaj sem se nekako v enem letu privadil, ne, temu neko načinu življenja. Ne. Živim gor v hribih, nad Igom, ne. Gor imamo še pol metra snega, še vedno. Ne. Jaz sem še po zim, tle sem presenečen, tle so že štorkle in lastovke, ne. Sem prav vesel. Zdaj zbiram, nekako sem končal zbiranjem gradiva za to knjigo, ki sem jo napovedal, Spotikanja. Ne. Vsi so pričakovali, da bo to hiter, ampak to je že 30 let nekega gradiva, ki ga imam dost raznih dopisovanj in tako naprej. Ni tako enostavno. Zdaj, ko je to gradivo nekako sortirano, mislim, da sem od tega lotil. Dač pa, ko bo konc zime, seveda bom okrog hiše, imam vrt, imam to, imam uno, imam dost delo okrog hiše. Hodim tudi tako, rekel, naš tretja življenjska univerza, hodim na španščino. Aha. Ja, mislim. Zanimalo me je, kaj te je pritegnilo. Nič. To je en najbolj pomembnih svetovnih jezikov. Da, tudi zato, da treniram spomin, ki mi počasi... Mi včasih malo podcenjujemo španščino. Absolutno. Ne? Jaz, ko sem bil v Južnji Ameriki, nisem mogli razumeti, da so prišli v Frankfurt na letališče, pa nihče ni znal špansko. Ne? No, tenis pa tudi igram enkrat na teden s sinom. Ob sobotah, naprej si me vprašal zadnjič, mimo grede, s kom igraš tenis, povedal ti bom, kdo si. Igram s sinom, sicer sem pa igral z različnimi ljudmi, dobro si vprašal. Ciril Ribičič je bil znan tenisač. No, Ciril Ribičič pa podobni, ne. Potem je bil en Gaberškov turnir v Velenju. Ja, v Velenju sem me... VIP turnir, ja, so te vabili. Ja, dokler nisem nekajkrat rekel, da imam zadost tega njihovega načina, ko je recimo jedno od poslancev, ne, ker tam je sistem izpadanja. Ampak ta ni nikoli spadil. Ta je bil zmeraj pol v finalu. Ne vem, dvakrat je zgubil, ampak zmeraj je bil v finalu. To ne je Anderlič. Anderlič. No, te fantje so me vabili na tenis, dokler sem kaj pomenil. Bom rekel, da se nikoli nisem nič pomenil, ampak dokler sem imel neko funkcijo, sem bil zanimiv. Ko nisem imel več funkcije, ne niso ne v Velenje, ne Ciril Ribičič, ne nobeden. Pač to je. No, to se sprijazni s tem. S tem se vsi moramo sprijazniti. Ja, dobro, zdaj pa pojdiva od začetka. V Stični si odraščal. V Stični sem živel, ja, do mature. Ja, to je Dolenjska. To je Dolenjska, ja, med Ljubljano in Novim mestom. V govoru se ti pa nekako ne čuti ta, kako temu pravi, padajoča intonacija, ta pojoča, pobojoča dolenjščina. Ne vem, no, bom tako povedal, ne, če grem jaz v Stično, ne, ja? Če sem eno uro tam, govorim tako, ko oni. Aha, a gre, je še to Peti, v krvi. To je znan sociološki pojav. Ne. Tukaj v Ljubljani pa s tem nimam problemov. Isto moj oče nikoli ni po Dolenjsk tolko, ampak je tudi nekak iz Ribance doma. Ne, pa tako. Ne vem, nisem o tem razmišljal, ampak s tem nimam težave, ne, težav. So pa mnogi kolegi, ki se tega ne more znebiti, ne, te dolenjščine. Mm-hmm. Vse je simpatično. Je, fajn. Ker je prednost pravzaprav Slovencev, da imamo vsak nekaj, česar se ne moramo znebiti. Ne? No, nas se je recimo razumela, ampak brez zamere. Ne? Ko sem jaz študiral, to je pa 50 let, ko sem se vpisal na faks, so prišli tudi kolegi, rekel, tvoji rojaki v Ljubljano. Ne? In ko so se oni pogovarjali med seboj, ne vem, koliko sem čist, malo sem razumel. Ne? To so bili znani, potem so zelo uveljavili se, tam je bil Stane Grah, Štefan Grah, Feri Kučan, pa Štefan Kutoš. Pa to so bili pred kratkim. Ja, to so bili res in s Ferijem sem dolgo časa prijateljeval. On je bil zelo, zelo obetaven radijski reporter. Zelo, Feri Kučan. Ja, Kičan, ja. Kičan, ja, vi pravite. Kmetijski. Ja, ampak se pravim, nisem jih, težko smo jih razumeli, tedaj. Ne, bom rekel, Murska Sobota, prek Murje, to je bilo deleč za nas, ki smo bili za Slovenije, daleč, zdaj v pa ni daleč. V tvojih časih, v tistih časih je večina kolegov
začela na Radiu Študent. Ti pa nisi bil sodelavec Radija Študent. Ne, jaz sem direktno na Radiu. Na Radiu Slovenija, Radiu Ljubljana. Ja, ne? Šel sem na Radiu Ljubljana, športno, najprej kot neko prakso, športno redakcijo, ker sem s sjajnimi ljudmi sodeloval, moram reči. Franci Pavšer, starejši. Pavšer, nekakoni. Mirko Strehovec, ja. Rane Krefal, Stane Urek in Ivo Bajcke še živ. Ne? Ja. Potem sem pa na delu, dolgo časa delal v športnem uredništvu, kot študent pri Bergantu. Ne? Uh-huh. In moram reči, moram povedati, ne, da nikoli nisem imel toliko denarja kot tedaj. Mislim, sijajno je plačalo. V tistih časih so bili novinari med najbolje plačanimi ja, ljudi. Tudi mi, honorarci, smo odlično, odlično nas je plačevalo. Mislim, da se je to nehalo takrat, ko smo mi začeli delati. Če dalje bolj dole, što ne. No, to je to, ne. No, in potem je prva služba je bila radio, takoj na radio, radio ja, Ljubljana na in to radio. Še pomnite? To je bilo mesto, je bilo prosto, tega urednika sem poznal. Ivan Jan je bil urednik dolga leta. In potem Stane Škrabar pa glavni sotrudnik. Stane Škrabar je čakal. On ni prišel, mu niso dali tega mesta. Ne. In je mene vprašal, če bi jaz to delal. Ne. Jaz sem glih fakulteto končal. On je šel v pokoj, Jan, jaz sem rekel bi. Tematko sem poznal, malo od diplome, malo po očetu in tako naprej. In to sem delal do vojske. Se pravi, diploma je bila Slovenski partizan. Slovenski partizan naše vojske. To je bilo glasilo glavnega štaba. Res, glavnega štaba. Moram reči, to je bila no, naloga, ki sem se z veseljem lotil. Veliko časa mi je pobrala, ampak to je bilo raziskovalno delo. Ne. Tako da sem te stvari poznal. To je slabo leto sem to delal. Potem je pa za mano prišel, skupaj z Maležičem sem to delal, za mano pa prišel Stane Škrabar, pa Lojze Štradjot sta prišla za mano. Jaz sem šel pa tedaj potem sem pa delal ekologijo na radiju, pa energetiko, pa banke. Ne. To, dokler me televizija ni nekako posrkala. Ja, pa ne bi nikoli šel na televizijo, ker meni je radio enkrat medij, moram še zdaj. Ne. Jaz sem šel na televizijo po 10 letih iz preprostega razloga. Partija je tedaj postavila men za šefa nekega človeka, ki nima ne izobrazbe, ne znanja. Nikoli nisem slišal zanga. In postal moj urednik. To je nemogoče. Oni so ga postavili tako, kot so postavljali, ne, včasih. In sem rekel, zdaj mi pa z tega zadost. In slučajno Darko Marin je potreboval nekoga, da bi delal tam na televiziji energetiko in banke. In me vprašal, a bi? Seveda, z veselom, ne. In tako sem jaz na televizijo šel. Moram reči, da tedaj, v tistem času je bil radio, je imel radio neprimerno boljšo ekipo novinarsko kot televizija. Neprimerno. Samo če dopisnike gledaš, ti si jih poznal tudi nekatere. Zdaj tudi eden od njih. Ja, ti si kasneje prišel. Ja. Prej v Celju, Pratnemar, Lipošek v Velenju, Šoper v Novem mestu. Šober, Milenko Šopar, ne vem, mislim, da je bil Šopar, Richard Šopar. Potem je bil Drobež. Richard Šopar je drugo. Richard Šopar. Potem je bil Drobež v Novi Gorici Marjan in Ružič Drobež. Tukaj pri Milan Vidic. Pa Milan Vidic iz Zasavja, ne. Da ne rečemo novinarjih. Pa Metka Sosič. Pa Metka Sosič v Kranju, ne. Ja. ja. Boljšo ekipo, neprimerno boljšo ekipo. Sam nekaj je, ne. Ti 100 stvari narediš dobrih na radiju, takrat, no. Pa eno na televiziji in efekte. A se tebi isto zgodilo ta efekt, da tisti hip, ko si prešal to na televizijo, več nisi poznal ljudi iz prejšnjega obdobja, onih malih iz radija? Ne, moram reči, da ne. Da sem se še družil z njimi, z nekaterimi, da so mi pa strahovito zamerali. To je bila pa velika zamera. In so bili nekateri kolegi, ker sem odšel na ta način, kot sem ti povedal, da se mi da knjižico, kot da so me vrgli iz službe. Čeprav je isti delovni organizaciji. To je bilo kasneje čisto enostavno. Če ne bilo Janeza Novaka, ki ga ti poznal tudi, moj šef, on se je tedaj zame zauzel in rekel, da je temerna, ne moramo kaj službe, zato ker je šel na ono stran ceste. Ampak tako je bilo tist čas, to je bilo leta 84. In tudi tam si bliskovito pravzaprav napredoval v 6 letih, nekaj takrat se postal odgovorni urednik in bil 10 let. Tipo, jaz moram reči, pa se ne hvalim. Jaz sem bil res dober novinar, dober komentator in tako naprej. In to sem rad delal, tudi tam. Ne. Potem se pa razmere spremenile, ne, in
sem prišel v situacijo, ko pravzaprav nisem nekaj mesecev nič dela dobil. Mi preprosto niso dali dela in tako naprej sem nekako bil odpisan, ne vem zakaj. To so bile razne, ne vem, intrige in tako naprej. In to me je zjezilo. Ne? In potem, ko je bil razpis leta 1991 za odgovornega urednika, sem se prijavil. Mene nikoli uredniško delo ni zanimalo. In sem dobil. In sem na tem mestu ostal 10 let, dokler me niso vrgali. Mislim, dokler niso stranke, desne in leve, z roko v roki poskrbile, da nisem več prišel zraven. Ja. Ampak dobro, to je druga zgodba. To bom napisal v knjigi. A to so ta spotikanja? Eno teh, ampak to je najmanj. To je proces, ne? Gre za to, kako so stranke in politiki nekateri, koliko so si prizadevali z umazanimi igrami, da bi si zagotovili vpliv na televiziji. Samo za to je šlo. Ne? In so kadrirali svoje ljudi. Ne? In seveda jaz, ki nisem spadal ne sem nekaj, sem bil v bistvu nezaželen. Ampak glede na pedigre, tvoj oče je bil general, partizanski general, Lado Ambrožič na Uljan, za katerega pozneje napišeš in dosti krat to preberemo, ki je padel v nemilost pri komunističnih oblastih, so mu ponujali neko zadrugo zelenjavarsko, da bi bodil in tak naprej, odšel, poslali so ga v Prekmurje, vsega hudiča se mu je dogajalo. Prekmurje je šel iz Beograda, a takrat, ko je med vojno šel. Leta 45. aprila, ne. Ne, pol, mu niso službe dali, ja. Mu niso službe dali, ne. Preprosto je prišel nekako spor s Kardelom, s Kidričem, z Leskoškem, ni dobil službe. In potem, ko je čakal in čakal, takrat je bilo, ni bilo denarja, je razprodal pohištvo, ki ga ima v Tepihe, ono vse zato, da smo preživeli. Ne. Koliko si bilo? Ja, moram reči, da to sta bili dve družini, ne. Ja. Dva zakona, ne, sem iz drugega zakona, tako da je tu na njegova prva družina zelo gor plačala, kot se temu reče. Ne. Potem pa en dan mu sporočil Krajger, Boris Krajger, ki je bil predsednik vlade, mu sporočil, da ga tam na Vogalu bo nekdo počakal in da mu bo povedal, kje bo delal. In mu je dal listek, takole, in je pisalo industrijski biro. To je bila neka organizacija inženirska, ki je bilo treba na noge postaviti. In ta listek, ki sem jaz to knjigo pisal, sem šel v arhiv, sem te dokumentacijo sem gledal in tako naprej, ta listek je še vedno v arhivu. Še vedno je ta listek v tem arhivu, očetovem. Kaj piše samo IB? Samo IB. Industrijski biro? Ja, pod Lado Ambrožič na Uljan, ja. Udbovski dosje, in tam piše noter, ta listek je in piše industrijski biro. Še zdaj je noter. Videl ste se z očetom veliko pogovarjala. Mira so bila strahovita prijatelja. Ne? Ja. In jaz vem, kaj si me prej hotel vprašati. Ta pedigre, ti si omenil, ne? Kako on je bil, rekel, totalno... Ja. Ti pa si nekako se spogledoval z desnimi, to si hotel vprašati. Ne vem, ne? Kam se, ne. Se pravzaprav nismo vedeli, kam te ne iztaknemo. Ne? Bom rekel, jaz sem mu dovolj onega sistema. Jaz sem mu dovolj onega zlaganega sistema, kongresov, ki so blebetali in blebetali in nič od tega propadajočega gospodarstva, privilegijev in tako naprej, tega samo dovolj, to se mora končati. Ampak ti si bil odgovorni urednik televizije, kjer si pravzaprav mora biti njihovo trobilo. Čigavo. Tistih, ki so imeli kongrese. Ne, jaz takrat še nisem bil, jaz sem prišel, ko se je že... Po osamosvojitvi. Po osamosvojitvi, ja. Ampak tudi prej smo vsi skupaj morali. Prej sem bil jaz niko in ništa. Ne. Meni niso dali, teda je bilo tako. Ne. Ti si lahko delal politiko, partijo ali karkoli, če si bil član partije. Ne. In jaz nisem bil član, jaz sem edini tam na televiziji, ki nisem bil član partije. In seveda sem pol lahko delal energetiko, sem lahko delal banke. Banke so mi že jemali počasi. V našem sistemu so to prestižne teme. Ne. Ja, super, ne. Ja. Takrat so me pa... Me je poklical direktor en dan, jaz sem zelo kritično pisal o bankah, ne, logično, ne. Me je poklical direktor, ki ga ti poznaš, pa ne bova rekla, je rekel, slušaj, pred vsemi, pa kaj ti delaš, kaj ti pišeš o teh bankah na ta način? In je takoj dal še eno kolegico, ki ni imela pojma, zdaj bosta pa delala vsak mal. Tako je to bilo. Jaz sem pa, ko sem bil urednik,
Jaz sem pa spodbujal ljudi, pa dej, pa dej še to, pa dej uno, ne, tako naprej, ko je bilo. Ne. Ne vem, mlado, če se bo strinjal z mano. No, skratka, to, da dokončam to zadevo z očetom. Ne. Jaz vem, da njemu, da njemu ni bilo čist prav, ne, da sem jaz recimo Demos tedaj, konc konca Demos vladal, da sem nekako blizu bil z Demosom. Ne. Čeprav so me izvolili eni in drugi. Ne. Mene takrat so še izvolili v parlamentu. Jaz sem bil izvoljen, potem še v parlamentu potrjen. Ampak in so mu njegovi kolegi partizani rekli, pa lej, kaj ti dela Lado? Lej, se dela intervjuje s Pučnikom, s Bučarjem, Šeligo, z onim in tako naprej. On že ve, kaj dela. V redu je, tako, kaj dela, je zelo v redu. Moram reči, da me je skos podpiral, absolutno. Absolutno me podpiral. In smo oba enako misla, oba sva enako misla. Ne. In to, ko so me oni potem zabrisali leta 1999, mu ni bilo prav, ker je vedel, kako, kako jaz funkcioniram, da delam res pošteno in ne za svoje, za svoje ime, za svoj dobrobit. Ne. Mu ni bilo prav tega. Izvoli. Ne, zdaj razmišljam, ker si v knjigi, kakor sem prebral, pravzaprav kritičen do Rožmana, do cerkve, do njene vloge v NOB, kritičen si pa tudi do komunistov. Absolutno. Tudi o povojnih pobojih govoriš verjetno ne tako kot Jože Dežman, ampak, ampak kritično. Jože Dežman se je obrnil. Ja. Jože Dežman se bi prej bil urednik Borca. Jože Dežman je bil eden glavnih teh na tej strani. Njovih. Seveda, pa se obrnil, on se je obrnil. Ne. Meni je stvar popolnoma jasna, mi da za očetno sva to zelo jasno oba imela odnos do pobojev, absolutno. Ne. Če bi on bil tedaj, on je bil v času pobojev v bistvu ranjen, ker je bil ranjen v Črnomlju in se je zdravil, če bi on imel kakšno funkcijo, se to sigurno ne bi zgodilo. To se sigurno ne bi zgodilo. Poboj domobrancev. Uh-huh. Nikoli se tega ne bi zgodilo. To sem, govoril, on je povedal, tisti, ki so bili krivi, ok, to in to, ostale pa domov nagnat. V tem smislu. Ne. Nikoli se to ne bi zgodilo. Ne. To vem, zagotovo vem. Ne. Ampak Slovenija tega še zmeraj ni razpucala. In tudi nikoli ne bo. Nikoli ne bo. Ne. Mi vse okrog tega dajemo, kdo pa, zakaj pa. To nikoli ne bo konca. To, kar se je zgodilo, se je zgodilo. Kaj, ti bi zaprl to poglavje, to knjigo? Ja, pa, a če bo to leč tisoč let, kdo je prvi kamen vrgu? A sem ga jaz, a si ga ti? To, ni, to, to nima nobena. In tudi sprava na ta način, to je lari fari, nemogoče. Ne more. Jaz lahko živim, sem lahko prijateljujem s sinovi domobrancev. Oni pa z malo ne morejo. Ne? Oni z malo ne morejo. Ne? Češ, partizanski sin, ki je to pa to naredil, je glih tak, ki je bil oče in tako naprej. Vse poznaš, kaj so pisali vse o meni. Ne? Ne? To stvar treba zapreti. Kar se je zgodilo, se je zgodilo. Tisti, ki so te stvari recimo povzročili, se morajo opravičiti. Ena in druga stran. In cerkev in partija. Lado, zakaj je oče padel v nemilost? Kaj je bilo osnovni razlog? Ker on je avijatičar bil, on ja, je ustanovil. On je v Beogradu bil in takrat se je začelo v bistvu to, kar je Džilas pisal. Novi razred. On je bil kritičen do tega, kar se je dogajalo tam v Beogradu. Videl, da je elita, ima svoje trgovine, da imajo take in take privilegije, on pa ni tega, on tega ni sprejemal in njegova prva žena. To sta bila kritična do tega do konca. Ne? Kaj se to prav? A smo se za to borili, da bomo mi zdaj nek privilegirana kasta. In potem je prišel konflikt z vrgli so ga iz partije, takrat potem, ne vem, Udbovci gor in dol, ne, in to je bilo grozo. On pa še neki prijatelji, njegovi Marčič pa Kvedar, ne, to so bili vsi na tapeti, ne, češ. In ko je Kidrič umrl, je bila kritika, da premalo žalujejo, pa take traparije, ne. Mislim, in potem je ostal brez službe. Preprosto ni bilo zanga več dela. In so ga, kako se temu reče, šel je premestili v civilno službo, ne, se pravi v civil, kjer je čakal na, mislim, dve leti čakal, da bo neko delo dobil. Ne, to, kar sem ti prej pravil. In kaj je potem v tistem biroju delal? To je bil industrijski biro. Ja. To je bil recimo predhodnik Smelta.
boljši kot smelt. Sijajne ljudje nekako skup spravo, bil je sijajen organizator. On je bil direktor tega pokreta. Ja, in je bil direktor in to je krasno. Oni so delali razne čistilne naprave, pa ne vem kaj vse. In je to odlično funkcioniralo. Potem so pa potrebovali, se pravi partija je potrebovala to mesto, ki je nekako ustvaril neko podjetje, so rekli, ja, to bo pa za našega človeka. In mu je prišel Janez Vipotnik, je rekel, dobar dan, tovariš komandant, a bi šel ti v penzijo. Kaj Janez je potem prevzel njegovo funkcijo? Ne, je rekel, mi rabimo, mi potrebujemo to mesto za nekega našega človeka, neznanega. Dobro. Tak. Je rekel, v redu, grem po penzijo. Je rekel, koliko češ gnarja v penziji? Oče je rekel, toliko, ko mi po zakonu pripada. In stvar se je končala. Je prišel na njegovo mesto nekdo, ki nek nepoznan človek in tako se je zgodba končala. On je pa to podjetje res ustvaril, bom rekel, da ga je ustvaril. Ne. To je bilo smelj, ki je kasneje ratal. Vedva so se začetom o teh stvarih iz druge svetovne vojne zelo veliko pogovarjala. Mila so se pogovarjala tudi stvari. On je sam napisal dve knjige. On je napisal 10 knjig. A ja. Najmanj. Vse te brigade, 15. divizijo, Gubčo brigado, Cankarjev brigado in tako naprej, pol stoletja kasneje, po čem je zmaga. Mila so se neka leta pogovarjala potiham, recimo o Golem otoku. Ne boš verjel. O Golem otoku se ni smelo debatirati tam v 60-ih letih še. In sva se potiham pogovarjala o tem, ker je on poznal zgodbo, kaj se je dogajalo z njegovimi prijatelji, z Jezerškem, s Kontejem. Tam je bil nek profesor Konte, profesor na Filozofski fakulteti v Ljubljani za jezike. Ne. Njega so kar tako. In pa je on je ohranil prijateljstvo z očetom in je prišel včasih k nam, da smo se potiham pogovarjali, da ja ne bi kdo slišal. Zidovin, da ne bi slišali. Ne. Ali pa Jezeršek. Ne. Sijajen človek, polkovnik, ne. Ti povem tako, tudi potiham smo se pogovarjali. No, in ko si ti začel pisati tole knjigo, Novljanovo stoletje, zelo pretenciozen naslov, ima knjiga, ne. Ne, to je skoraj 100 let, ne. Vem, ampak kot da bi nek prostor determiniral s tvojim očetom in prostor in čas. Se ideja je bila, da je on napiše to. Ja. Naslov, je pa, naslov je bil pa Moje stoletje, njegov je. In ti si jo pisal v prvi osebi jednine, v njegovem imenu si pisal. Ja, v njegovem imenu, v bistvu. Mali Lado na mesto starega Lado. Da, potem pa je zdal Novljanovo stoletje, ne, ker se mi zdi fajn. Skoraj 100 let je živo, 96 let, tako da je celo stoletje pravzaprav. Dost pomembnih stvarih je sodeloval in je pustil pečat, ne, velik pečat za sabo. Tako da, to je zdaj nekako moj dolg do njega. Zdaj imaš pa še dolg do sebe, pa dolg to do so vas potikanja. Ja, kjer boš pa ti pojasnil, kako si bil ti persona non grata. Ne, iz tega bo pa še cel hudič. Ne. A bo? O, seveda, ne. To bo cel hudič. Kje pa? V politiki. Zgoraj, spodaj, levo, desno. Ja, levo in desno. Levo in desno. Levo in desno, ne. Levo in desno. Iz strahu ne gojiš v sebi kot čustva. Lej, nikoli se tega nisem bal, čeprav moram reči, zdaj sem nekako bolj umirjen. Jaz sem v nekih letih, ko sem bil recimo v Vrednike, sem bil strašno tako razvpit, tudi sicer koražen, vehementen. Se nisem pustil, sem tem politikom eno in drugo povedal v glavo. In tako, zdaj sem bolj previden na stara leta. Ne. Takrat, če nisem v družine, je, tudi to je pomembno. Ne. Zelo. Zdaj sem bil sam, doma sem v zaslombo pri očetu. In tako naprej. Pol pa seveda imaš si pa družina odvisna od tebe in se potem... Moraš malo ahtati. Ja, se drugače obnašaš, ne? To moram povedati. Ne. Glej, zdaj bova naredila kratek premor. Ja, bo kaj pojedla. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno soustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov.
Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Življenje je lahko zabava ali izziv. Preizkuša nas in je polno pustolovščin. Vedno znova nas preseneča in ima odličen okus. Radenska bezek. S preprosto potezo do še več interneta. Prenovljeni mobilni paketi Dostopni zdaj navdušujejo s kar do 100 GB prenosa podatkov doma. Po enotni akcijski ceni le 19,99 evra do enega leta ob nakupu mobitela. Tudi vrhunskega iPhone 10 po posebni akcijski ceni. Telekom Slovenije. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Ilka priporoča Ford Kugo, sedaj že za 21 990 evrov. S Ford bonom za financiranje Ford Credit. Na prva izbira Picasso. Lovenjak odbor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejen apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topli sprejem. Zdravje si zasluži našo pozornost. Zdravstveno zavarovanje tudi. Sedaj z dostopom do specialista najkasneje v 10 dneh. S takojšnjim dostopom do enodnevnih posegov in brez čakalnih vrst. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava. Lado, zdaj... Javnost se te je zapomnila najbolj po dveh pomembnih stvarih. Eno je to obdobje urednikovanja na nacionalni televiziji, drugo so pa bili dve vrsti intervjujev, oziroma intervjujev je bilo okrog 200, pa okrog 50-60 je bilo teh družinskih zgodb, ki si jih potem pozneje delal. V uredniškem delu midva zdaj skupaj gledava, kako nastaja RTV z druge strani pravzaprav, ne, kot predstavnika javnosti. Zdaj si bila skupaj v programskem svetu. Ne? Ja, ja, prej sva pač bila aktivna udeleženca. Ne? Ja. Pravzaprav jaz nikakor ne zavidam tem, ki tam s programskimi svetniki sedijo kot predstavniki RTV-a, ker je dejansko težko odgovarjati na eni strani javnosti, na drugi strani tem ljudem, ki jih je javnost kao tja poslala, čeprav je politika poslala, to veva. Mnoge. Večino. Ne. Razdeljeno, mislim, da je tako, toliko jih pošle politika. Ja, vem, ampak vse parlament potrdi.
Ja, ja, to, ki jih pošle pa recimo ali civilna združenja, ja, ali tretjim. Mora parlament potrditi. Parlament pa potrdi. Če jih parlament ne potrdi, jih pa mora, na koncu konca jih mora to tudi pa po desetem krogu jih mora. Jih ja, mora. Ja. No, hočem reči, da najprej pojdiva k tistemu, ko so bila v socializmu, trdem socializmu novinarja, je bilo pravzaprav lažje biti novinar kot danes. Ker si bil, ti si bil na eni strani oblast, na drugi strani je bila javnost. In mi smo bili na strani javnosti. Lej, bom tako rekel, ne, danes lahko delaš, kar češ. Kar hočeš, sem, če hočeš. Ne. Danes je tok dela, za dobrega novinarja, za raziskovanje, dela kakor češ. Sam pogledaj, kaj se dogaja. Pa javna naročila, pa banke, pa pranje denarja, pa klinični center, pa on, pa tret, kakor češ. Ampak gre, prej si lahko naštel, prej, recimo, en kup dobrih novinarjev si lahko našteval takole. Danes, današnje, si sposoben 10 ljudi našteti poimensko. Tako kot si prej našteval gladko, ja, na pamet, ja, iz ust. Mislim, da nekaj jih je, no, ampak če greva, no, vendar len, tedaj se je vedelo, kaj smeš, če se ne smeš. Ne? Točno se je vedelo. Ti recimo o armadi nimaš kaj, o Titu nimaš kaj, o tem nimaš kaj. To, kar se je zdaj zgodilo, škornji vojaški okay, pa. Bež, ja, to je nepojmljivo, tudi danes. To, da recimo tedaj lahko objavil, da je nekdo pri vojakih umrl, ni variante. Ne? Zdaj, točno, ti ne bo tak se je obesil, ta je ta, to lahko kačeš, da imajo da ministrica ne sposobna. To sindikata nekoč ni bila vojska. Kje pa, ne. Tako da, tedaj se določenih tem ni pisalo, ampak poskušali pa smo, mnogi, ne sem jaz, mnogi, tudi ti in tako naprej, vendar le malo odkrhniti, ne. Aha, kukor se je le dalo dalečiti do nekega roba, pa mogoče čez, dokler te niso po prstih. In to je bila draž, tedaj se mi zdi, ne. Je bilo pa vse skupaj bolj dolgočasno, seveda, če se jaz spomnim, jaz sem leta in leta hodil na razne seje, pa to si sedel na sejah izvršnega sveta, pa samopravnih interesnih skupnosti, pa ne vem česa, po ure in ure, pa da si po neko poročilo naredil. Danes tega ni več, ne. Danes delaš, kačeš, ne. Kačeš. Najhujše meni, ker danes gledam je, da ne grejo na te dolge seje, okay, ampak na koncu pride skruško, ja, in pomoli po tistega, ki je vse v vodu, povej, kaj ste imeli. Prosim. Nismo pa vedeli, jaz sem hodil na te seje, ja, natančno sem vedel, ja, kaj se je dogajalo in sem tudi napisal tisto, kaj se je dejansko dogajalo. Ne moraš biti kritičen. Da pa, če ti nadiš to, kar si rekel, hruško pod njuško, seveda dobiš tist, kar on hoče. On so pa te politiki in te razni mojstri tako zverzirani. To so vele mojstri. Ne? Manipulacije. In ne priješ do živega, to so strenirani, ne, kako oni to obvladajo. Ne. Dobro, na nek način se je, si bil soavtor ali pa oče odpiranja teh najbolj, takrat, najbolj polemičnih, najbolj gledanih televizijskih oddaj, kot so bili Odmevi, recimo, v tistem času. No, jaz sem avtor. Avtor, vsi prej sem rekel. Jaz sem scenarij napisal, jaz sem naredil zasnovo, ne, koncept, ker mi smo imeli do takrat drugi dnevnik, osrednji dnevnik in tretji dnevnik, ki je bil dolgočasen. Ja, sem tok, da je bil. Ja, ja. To noc smo objavljali, tist, kar je ostalo. Ja. Potem jaz sem videl, da so novinari v bistvu apatični, da nimajo več motiva, nimajo več vesela. Ne. Imeli smo sicer žarišče, neko žarišče, ki je bilo po ob 8. zvečer, na mošti, zdaj, ko je tok let po vojni, bom rekel te jugoslovanski vojni, ob 8. imeti glavno politično temo. To je nemogoče. Ne? Ampak nekateri v hiši so to hoteli. No, pa sem pa jaz ta koncept naredil, Odmeval, ki je bil sprejet, ko se z tega ne bo nič in tako naprej. Ampak hec je v tem, da se je prva oddaja, imel sem srečo z Miletom Vrigom, da je on vendar je bil persona, ne, je bil person, ja, karizmatičen in je oddaja se prijela prvi dan, to je neverjetno, brez kakšne nobene reklame nam niso naredili, tako zdaj delajo promocijo, pa ne vem kakšne spote, nič. Neko distanco so gledali, vse bo itak propadli, ne. On je napisal v dnevniku Sattler, prav, to je
ambrožičev, tutti frutti. Mislim, približno tako smo bili. Ampak pa so se odmevi prejeli, mislim, da so odmevi dobili okoli 13, 14 viktorjev že in tako naprej. Zdaj, plus avtorji. Ja, plus avtorji. Zanj so me povabili, ne, da je bila 20.000 oddaja ali katera, ne, in so me povabili. Prijem dol, Ljubljano, mlada novinarka, povejte, kako je bil začetek. Jaz povem eno minuto, zakaj smo odmeve ustanovili in kaj bi bilo treba v teh odmevih, ki jih je treba spremeniti, ker jih je čas povozil. In so te rezali. Gledam potem zvečer, objavili so točno 4 ali 5 sekund, ja, odmevi so bili hitro gledani. To je bilo vse, jaz sem pa prišel 30 km, sem se pripeljal dol, zato da sem, pa ne moš verjeti, ker bi ona recimo, način ni dober, ne, tega ti ne moreš enemu starmu kolegu narediti. Ti mu rečeš, ok, to, ki imaš na razpolago, ali pa nimaš, 5 sekund ali pa nimaš, ne, ne pa na ta način. Ta manipulacija, vidiš, nihče se ni opravičil. Zdaj vidiš, koliko ljudem si na ta način delal krivico, ko pa si moram rezal. Moram reči, Marjan, da v tem pogledu sem bil pa, kar se da pošten, ne, vse smo krajšali, ampak da bi recimo zmanipuliral kakšnega, ni variante. Ne. To pa toliko vesti pa imam. No, te odmevi so se prejeli, tisti, ki so bili proti nekateri, so danes ta glavni tam in tako naprej, to je tako, ne. Moram reči, da je eno kolo, ki gre enkrat iz gora, enkrat iz spoda. En mlad kolega je bil, ki sem ga predvidel, da bi tudi on vodil. In je rekel ja. In potem, ko je bil čas, mi je napisal pismo, spoštovani urednik, čutim, da še nisem sposoben, da bi vodil to oddajo. In ko je oddaja stekla in ko se je prela, je napisal, zdaj bi sem bil pa že bil sposoben. Ja, nekako ti nisi mogli volje, da bi ga angažiral. Ne, vse sem ga, absolutno. Ne. Jaz nisem toliko zamirljiv, ne, da ne bi ne. Dobrega človeka ozmeril zelo. Rado, verjetno si zelo primerna oseba, da te vprašam, kot urednik, koliko si novinarjem dopuščal lastnega svetovnega nazorja v programu, v stališčih, v intervjujih, v komentarjih? Ne. Ti imej svojo vero, ti imej svojo politiko, ampak jo pusti doma. To je bil moj kriterij. Tukaj, na ekranu, se to ne sme videti. Ne tvoja vera, ne tvojo veroizpoved, ne tvojo strankarsko življenje, to se ne sme videti. Kako se počutiš danes? Ko gledaš? Ne, ampak to hočem reči. Nekateri vendarle so pokazali, niso mogli ven iz tega, ne, in so, ne, tle je bil konflikt, ne. Okay. Ampak dobro, potem nam, jaz se spomnim, ko je prišel Uroš Lipušček, moj naslednik, ki je prišel iz Amerike in ko je videl pravzaprav to, kar zdaj jaz govorim, se imam celo članek doma kupijo in je javno rekel, novinari televizije imajo strankarski ajc. Se pravi, so vsi malo pošlihtani po strankah. Ne. In to me je zabolelo, ker vsi niso bili, ampak nekaterim se je to poznalo. Ne. Ampak tu je vloga urednika pa direktorjev, je v tem, dobro, da to na nek način vodijo. Ne. To se je recimo v raznih oddajah je prišlo na dan, ne. V oddajah se sicer v dnevniku ne, ker teksti vendarle grejo skozi urednike in tako naprej. Čist preprečiti tega ne moreš. Danes je to lažje. Danes je to veliko lažje, se mi zdi, ne. Katero? Preprečiti? Jaz to mislim, da ne vem, no, nimam toliko mogoče uvida v to. Ne, ampak imamo opredeljene, to prav vidiš, poznaš jih, opredeljene novinarje. Dobro. Mi spadamo tja, delamo s tistimi, oni spadajo tja, delajo s temi. No, par primerov je res, ne. In najbolj vidni so na nacionalni televiziji. Ja, se pravi, ne par primerov, ne bi posploševal. Dobro. Dobro. V glavnem, oba veva, o čem govoriva. Torej, v svojem uredničnem delu, poleg odmevov, kaj šteješ še za največje doneske? Ja, jaz imam 4 oddaje, ki so se prelele, mislim se, lej, na koncu odmevi so 20 let že, intervju je 25 let že, družinske zgodbe so 20 let.
Oni Čolnikovi intervjuji so bili pred tabo ali za tabo? Pred mano, dve leti pred mano, imamo večernega gosta. In polnočni klub je tudi moja oddaja. Ki je zdaj ukinjena. Dobro, pa se bo nadaljevala. Tudi to je več kot 20 let. Uh-huh. Tako da imamo v bistvu 4-5 oddaje, ki sem jih jaz zasnoval, ki so še vedno. Moji nasledniki, če gledam, ne, na konc konca morajo pustiti pečat. Vsak urednik. Mora ne, nekaj prinesti, ne? Zdaj moram reči, da ne vidim dost, kaj je bilo za mano. Ne? Tako da, pred malo moram reči, je bil tednik, je bil ta večerni gost, če se spomniš, oddaja sijajne kulturne oddaje, kulturne diagonale s Hudečkom in tako naprej. Kako je bila kultura tedaj gledana? Ker, ampak, če hočeš, da je oddaja gledana, ja. mora biti avtor, mora voditelj dober in, bom rekel, sogovorniki dobri. Danes je kultura dost elitistična, ne? Tako da kakšne publike, tudi če dajo ob osmih to oddajo, ne bo gledana. Ne? Včasih pa je bilo Čolnik, Čolnik, Hudeček in podobni. Ne? Toni Tršar. To so bili ljudje, ne? Ki smo jih jedli. Ljubita Podgornik. Sijajni ljudje. Mm-hmm. Kultura je bila tedaj prva. Ne informativni program, kultura je bila tedaj. To se mi zdi škoda, velika škoda, da tega ni več. Da ne govorim o projekti kulturni, nadaljevanke, filmi, kje je zdaj to? Tudi zabavno glasbene, pa take oddaje so bile dosti več. Če gledaš arhiv, Zlata 60-ta. Trefal, da smo imeli. Ne, pa tudi sicer, poglej, Popevke, pa vse to, ja. Kaj je ostalo od tega, ne? Kakšne sijajne avtorje smo imeli, izvajalce in tako naprej. Orkestri so ostali, vse je ostalo. Orkester je postal, produkcije ja. pa ne. ja, točno. Produkcije pa malo, ne. Tako da, mi smo dobro televizijo včasih, smo bili res da edini, ne. Ena sama televizija, ampak je bilo, smo imeli tudi sijajne urednike. Kapacitete, ne. To ne vem. Čeprav si zmeraj rekel, evo, pa se je politika mešala, pa hotela vpliv, pa jih je rivala svoje ljudi, no. So vendarle bili dobri ljudi. To so bila velika imena, ne. Pesmi štirih, Zlobec, mislim, to so bili sami uredniki. Minati Menard, Kovič in tako naprej, Pavček. To so bili vsi uredniki na televiziji, Zlobec, to so bila res sjajna imena, ne. Pa potem tudi kasneje, ne, Janez Stanič, pa ne vem, ne bom jih našteval, tudi Pleša, tudi vaš Pleša je bil, moram reči, kot urednik, dober. Pa lepo pozdravljen, Janez Čuček. Ja, njegovi komentarji, ne, ja se spomnim, ko je, on je bil urednik, ne, odgovorni urednik in nas je, jaz sem bil, to smo bili mularija, še smo občasno kaj naredili kot naši dežurni, še študentje, in nas je tam postavil, pa je vsak mu povedal, Otmar, ti boš to, pa je pa do mene prišel, Vlado, ti boš pa organizator. To smo se potem veliko krat smejala, ko smo se o tem pogovarjala. Ne. Kot človek je bil fest, moram reči. Mm-hmm. Ja, fest. Da ne bi Tomaš Terček. Tomaš Terček. Legendarni. Legendarni. Ne. To sem ti prej, ko sem o Prekmurju govorila, ne. Aha. Če lahko skočim nazaj. Ne. To Prekmurje je bilo za nas, bom rekel, iz osrednje Slovenije, tako daleč. Fizično je bilo daleč, ne, cesta, to si se vozil 3-4 ure. Več. Ampak, kdaj smo to Prekmurje, bom rekel, začutili tudi mi? A veš, daj? Ko smo gledali nadaljevanko, strici so mi povedali, kako se je takrat Prekmurje, bom rekel, uselilo v nas, kako smo ga posvojili, ne, ja. Neverjetno, ne, to je bila sijajna zadeva, moram reči, takrat smo ga začutili, takrat, da ne rečem dobro, tudi ste imeli sijajne, ne vem, godina, pa njegove povest o dobrih ljudeh, Miško Kranjc in tako naprej. Tudi zdaj, ne, Lanšček in tako, ne, sijajne ljudi imate, ne. Jaz sem vedno vesel, ko prijem Prekmurje, moram reči, zelo rad pridem. Veš, oče je v Prekmurje prišel leta 45. Aprila 45, ja. Ustanovil prekmursko brigado, imal nekaj mitingov, imenitnih mitingov, tle imamo fotografije, no, to sem vse našel, potem, ko sem to knjigo pisal. In potem je šel
Prvi maj v Svobodni Sloveniji se je slavil v Bogojini. Je bilo veliko ljudsko zborovanje, se spomnim se, kot novinar večera pisal reportažo o tem. No, pa šel pa v Porabje. Na svojo roko je šel v Porabje in tam so ga, češ pokazati, ne, to je naše in tam so ga Rusi nagnali, to nimate tukaj kaj iskati, to je Madžarska ali karkoli, ne, mi bomo potem, po vojni boste pa vi urejali te meje, tako da je mogel iti. Je mogel iti, so ga nagnali, ne. Pa šel pa v Maribor, v Mariboru je pa seveda, pa on je nekako rahljal, čeprav je bil sam, ni imel vojske, ni bil sam generalni, samo je bil avtoriteta. No in so te Rusi prodirali, Bolgari, ta drhal, bom rekel tudi, ne, ki so kradli, nasilje zganjali, posiljevali in tako naprej. In on je nekako rahljal in se je bodil s temi generali in tako naprej, da je to mogoče mečkem bolj človeško bilo. Kdaj in zakaj so ga slekli z generalske službe? Z generalske službe šel leta 53, mogoče. 53. Kaj je bil tam razlog? Ta, kaj? Konflikt, tako sem ti pravil. Mm-hmm. On ni preprenil. Si pisal tudi o Kocbeku. Jaz sem Kocbeka magistrsko delal. Ne? Mm-hmm. Se ista zgodba, Kocbeka so tudi v bistvu... On je bil krščanski socialist, ne? Njega so še med vojno odpikali, ne? Ampak so ga mogli, tudi, to je našega očeta, že med vojno so ga iz korpusa, iz 9. korpusa nekako poslali v glavni štab. Kar pomeni, jaz sem napisal tukaj, napredovanje z odstavitvijo, odstavitev z napredovanjem, ne? Že po med vojno... Po vojni so začeli v diplomacijo pošiljati. Ni bil njihov človek. Na koncu konca on ni iz partijskih vrst, on je prišel iz Sokola, ni bil iz partijskih vrst. Ne? Tako kot Kocbek. Ne? In teh so se znebili, ampak to s tem so si sami, ko so to delali, so si sami zabijali žeblo v svoje krsto. In to se je dogajalo. Na koncu je propadlo. Na koncu je ta njihova politika propadla. In zato sem jaz tudi v bistvu postavil se, kot sem se postavil, kot v bistvu novopečeni odgovorni urednik. Češ, lej, zdaj je pa za Demos. Nad za Demos, jaz sem za nekaj novega, boljšega. Ampak ko sem videl, kaj se dogaja tam, kar je tudi spomenka napisala, ne? Ustavite desnico. Zaustavite desnico. Nam je odprlo oči vendarle, ne? Rekatolizacija, refeudalizacijo in tako naprej. To pa ni bilo dobro. In to recimo, in ali smo zdaj prišli korak naprej? To se je hitro pokazalo. Če smo prišli korak naprej, nismo. To je zdaj problem. To je zdaj obdobju, to je zdaj problem. V obdobju, ko si ti rekel kritična masa tega proti socializmu oziroma tistim vlastodržcem, kot so rekli, iz komunizma, da recimo to prekinemo, pa prevzamejo eni drugi, pa spomenka, pa mnogi pravijo, da je tudi to pretiravanje. Ajde, pa to ustavimo. Kaj pa zdaj? Zdaj pa smo tam, kjer vsako leto sproduciramo neke nove. Kaj je tvoja teorija o stricih iz ozadja? Ja. Oba jih zelo dobro poznava, večino. Jaz moram reči, da jaz sem se umaknil. Ko sem šel v penzijo, sem se umaknil. In tudi strici iz ozadja se morajo umakniti. Bi se morali umakniti. Lahko so aktivni v društvu upokojencev in tako naprej. Ne smejo pa... Ali pa naj grejo v Desus, naj grejo na volitve. Tako. Jaz, to je apsolutno. Ampak, ko sem že vprašal, jaz mislim, da ta politika, ki jo imamo kot sebe, ni zrela, ni dozorela in je pokvarjena. Pokvarjena, moram se, in Pahor in Cerar, po mojem, sta osebno poštena in eden in drug. S tem, da Pahor je populist, in se ves čas ukvarjal s tem, kako bo nastopil. On je bil slab predsednik vlade, zelo slab. Ga ni zanimalo tisto, kar bi ga moglo zanimati. In tudi zdaj, ko je predsednik, ga ni zanimalo, kar bi moral vedeti. Nisem vedel, mi niso, to ne more biti. Ne? In Cerar isto. Ne? Ampak Cerar ima to smolo, da ima okoli sebe ljudi, ki imajo v glavi nekaj drugega. In je popolno ljudi, ki so z golfijo prišli noter v njegov kabinet, brez izobrazbe, brez onga, brez sredega. Sem pogledal, kakšne ministre ima nekatere.
od njih popolnoma nič, sama demagogija, nesposobnost. Anonimus si pa brez karizme. Ne. To je nemogoče. Ne. In poleg tega, kako sam to bilo, oni delajo zase. In tisti, ki so v parlamentu, in ti, ki so v raznih, bolj kot ministri, v raznih direkcijah in agencijah. Te delajo zase, zaposlujejo svoje ljudi in tako naprej. Kanalizirajo javni denar v svoj žep. To je ta problem v Sloveniji. Korupcija. Ne. In tlele, seveda, in tega nočejo, naš politika bi mogla temu narediti konc. Nihče nikoga ne vpraša, odkje pa imaš ti recimo milijon, odkje ga imaš, odkje imaš ti tok denar, odkje imaš ti take hiše. Ne. To je nemogoče, da vsak hara, kakor hoče. In to bi mogle biti kontrole, vsak bi moral javno povedati, kje je ta denar dobil, kako je do tega denarja prišel. Je zdaj smiselno, da te vprašam, kaj meniš o sodstvu? Sestavni del. Vsega skupaj. Sestavni del. In sodstvo in toživci, samo pogledaj toživci. Najprej toživka. Najprej jih vse spusti, govoriva o... Teh drogerašek. Ja, najprej jih vse spusti domov. Potem ugotovi, da ni prav naredila jih, to je nemogoče. Ne. Postopko, zdaj ne veš, ali so skorumpirani nekateri ali niso. Ker postopki so napačni. Zakaj so napačni? Zato, ali je namenoma ali so pa nesposobni. Jaz imam nekega prijatelja, starega sodnika, ki pravi, sodniki, tisti in toživci, ne preberejo sodnih spisov. Jih ne preberejo. In če jih ne prebereš, kako soš ti potem... Edini, ki berejo sodne spise, so advokati. Odlično. Odlično. In advokati vodijo naše sodstvo, ki so, so odlično plačani. Ne? Ko govorimo o zdrsih aktualnega predsednika, protikorupcijska komisija, sedajni sestav, Jaz ga ne poznam dovolj. Jaz ga sploh v osnovi ne poznam, enkrat sam, kad sem ga videl blizu. Jaz imam občutek, da je človek pošten, da hoče, pa malo nespreten, da je on tog časa trpel, pa lahko da je imela ona prav, tisto pomočnico, da ga je priča vseh pred kamerami poniževala in tako naprej. To moraš narediti konc. Ne moreš pustiti, da te, ne vem, nekdo uleča za lase pred vsemi. On bi moral tedaj konc narediti. Seveda Pahor je predsednik, je tiste imenoval. To je bila napaka. Odgovornost na nek način nosi predsednik. Znači, ne poznam za dost, ne poznam za dost, ampak tam, ali so to brez zobi tigri, ti bom rekel, te komisije, ali niso. Jaz ne vem, ne, prej recimo pri Kosu in pri Klemenčiču, oba sta trdila, da ne moreta. Ne. Ali tudi ta ne more. V tem sistemu je težko, ker naletiš Na polno barijer, ki seveda vsak so bili brani. Veliko bolj odločni in bolj karizmatični predsedniki teh komisij pa niso kaj dosti več storili. Seveda, ker poslanci bodo, seveda, oni vodijo to zadevo. Ne. Niso zainteresirani. In vladi, in ministri, in poslanci zdaj, niso zainteresirani, da bi se stvar končala. Ali te zdaj, ko ti več nihče nič ne more? Tudi familija je zdaj že... Tudi midvam še morala v programskem svetu. Ali te mika, da bi probal v politiko vstopiti na kakršen koli način? Lej, če to naredim, potem sem rekel, ne pa rečem prestar. Drugič pa, do zdaj sem bil skos nekak sam svoj človek. Popolnoma svoj človek. Brez črednega nagona, brez vsega. Bom rekel, volk sem otar. V tistem celem sistemu si ti v bistvu malo svojo igro igral. Ne morem nikamor. Kam će mi to? Če mi na desno, če mi na levo, če mi hrjavcu. Ne? To, preprosto mi ne gre skupaj s tem, kar sem cel življenje delal, s tem, kako razmišljam. Pljuneš sam sebi v obraz, če bi zdaj to naredil. Karkoli. Bi bilo narobe. Ne? Se bi mi pasalo, da bi imel recimo 4 ure plače. Absolutno bi mi pasalo. Da se zdaj več ne rabiva dosti, ne za obliko, ne za hrano. Hvala lepa, Lado, da si prišel v Merkurje. Vse dobro ti želim. Hvala lepa za povabilo, Marjan.
Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno soustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Življenje je lahko zabava ali izziv. Preizkuša nas in je polno pustolovščin. Vedno znova nas preseneča in ima odličen okus. Radenska bezek. S preprosto potezo do še več interneta. Prenovljeni mobilni paketi Dostopni zdaj navdušujejo s kar do 100 GB prenosa podatkov doma. Po enotni akcijski ceni le 19,99 evra do enega leta ob nakupu mobitela. Tudi vrhunskega iPhone 10 po posebni akcijski ceni. Telekom Slovenije. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Ilka priporoča Ford Kugo, sedaj že za 21 990 evrov. S Ford bonom za financiranje Ford Credit. Na prva izbira Picasso. Lovenjak odbor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejen apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topli sprejem. Zdravje si zasluži našo pozornost. Zdravstveno zavarovanje tudi. Sedaj z dostopom do specialista najkasneje v 10 dneh. S takojšnjim dostopom do ambulantne fizioterapije in brez čakalnih vrst. Nikoli sami. Zavarovalnica Sava.